Kako si ogledati film? Z računalnika z mini tipkovnico ali kar iz telefona? Zdravo. Zdaj sicer čakamo kolega, ki bo prinesel film, ampak medtem pa lahko malo pokažem in vam povem o tej novi tipkovnici. Gre v bistvu za tipkovnico, ki nadomešča daljinc. Je pa mišljena za uporabo skupaj z računalnikom. Se pravi, deluje brezžično, skupaj dobimo tak mali oddajnik, ki ga priklopi na računalnik. Tipkovnica je povsem navadna QWERTY tipkovnica, zraven imamo kugelco, ta nadomešča miško, seveda imamo tudi klik, levi desni klik. Tipkovnica uporablja navadne AA baterije in dela pa tudi preverjeno z računalniki Apple. Pa poglejmo. Matjaž, a si prinesel film? Film sem prinesel, ampak na telefonu. Zadnjič si mi dal en ključek, ki je bil ful trvan. Čak, na telefonu je, kako pa to na računalnik priklopljen? Ja, pa se ima HDMI izhod. Prvič je. Ne, telefoni imajo danes HDMI 720p HD video. Film Reservoir gor, Docs je gor, tako da lahko pogleda. Tole otaknemo HDMI kabel noter, ne? Takole. Rabili bomo en predvajalnik videa. Tako bo kar dober. No, priklopimo zdaj na televizor. Zvok je že. Še video, jo. Video je kar dober. Videti je, da je visoke ločljivosti, ampak zvok malo zostaja, ampak sej poznava film že na pamet, Jure, tako da. To je to. But I got my senses back now. Situation is some shine in the belly. Without medical attention, I'm gonna die.